Dragi gledalci in gledalci, lepo zdrav, sliko smo se že preselili na Japonsko. Pripravljeno torej za obračun med Japonsko in pa Avstralijo. Avstralci, preden pa začnemo, še krajši oglasi in pa obe himni. Torej, drage gledalke, ceni gledalci, še enkrat je takole. Torej, pred to tekmo pospremil Šnič, danes pred to tekmo bil še kako zaskrbljen. Ekipi v skupini B proti Avstraliji je šlo po pravilih. Na eni in drugi strani smo v grafičnem izpisu nazorno in v igrišču, tako da bo vse, torej to je zadnja četverica, 4-2-3-1, vsaj na začetku. Znači, trener Hajime, kolega 58-letni Graham Arnold, dobro pripravljeni, večjih težav s poškodbami, ni sport kluba in seveda tu počeni, da morda pridejo že v samom uvodu do vodstva. Lepo je Ito potegnil po desni branilec, ki se bo vključeval v napade, pa kratek čas deloval tudi na Japonskem. Tu po tem prvem kotu v šesti minuti prva priložnost, resna priložnost, visok skok. Stuttgart ga je posodil. Igralcev v toku te tekme jih bomo seveda lahko spoznali in predstavili, kar se tiče Mina Mino, pa dobra podaja, tu priložnosti ne naproti nič. V osmi minuti so Japonci povedli, kronali so nekaj boljšo igro v tem uvodu na začetku te tekme in to zelo zgodaj. Izvrstno so odreagirali, Tanaka pa je dosegel tale kapetan japonske izbrane vrste. 33 let ima izjemno, kot kaže, v nadaljevanju še kako paziti. Še pa sedaj priložnost, dolga podaja v kazenski prostor je bila tam, torej pred Sainsburyjem je imel priložnost. Visoka žoga, pa ponovno težave. Sedaj so torej zobe pokazali tudi Avstralci. Pa štoperja, Sauter je prišel do strela, še vedno priložnost, no na koncu še avstralskih branilcev. Pa na drugi strani tudi pritisk Bojla, Martin Karačić, visoka žoga. Raztrgane igre tam na sredini igrišča pri enih in drugih. Zavanja Erona Muja, ali lahko sedaj Japonci tu izpeljajo, začnejo za Ito preigrava, Ito strelja z levico. V sosednem nizozemskem preskok sredine, pa ponovno priložnost, sedaj se je ponudil Morita. Še ena priložnost, letni branilec domače iz Masuja, Tomijasu, poizkušajo s preskok igro, stal je tam v prepovedanem položaju. Lepo odložil tole žogo, še vroče v avstralskem kazenskem prostoru, ne dajo se Japonci. Pogar od njegovih soigralcev, tako da so Japonci umirili vse skupaj. En tale kot, pa morda sedaj pa Ito, žoga gre od noge do noge, Ito. Juto išča krenil je Osako preigrava, kakšna priložnost. 5-3, Pehić veliko prostora, pustili so ga, pa je samozavesten, kar je seveda nevarno za Avstralce. Osako je bil osamljen sicer v napadu, ne več dokazal, da leta ne štejejo, da štejejo. Ta je lepa dvojna podaja na levi strani, sedaj priložno. Zaspana, sicer tu sedaj, ali lahko Avstralci izenačijo, vratnica, ne, še je vroče. Mu je prišel do te bite žoge. Karačić, to pa še vedno traja napad gostov, še ena visoka žoga. Tegert, torej še enkrat več, torej osko.
Minamino strelja, sedaj je zapretil še Minamino. Tanaka, kdo bo tu? Pa dobro, igrajo tu Japonci. Gost je tudi eden izmed najboljših je bil. Enkrat lepo zdrav, začel se je drugi polčas v 30. Osako vrstile. V zadnjih minutah nekaj bolje igrali Avstralci, Memp na eni in drugi strani. Posom logično je seveda. Rečič je na desni strani. Prostega strela Rustić. Muj strelja takole, tudi oddaleč bodo Avstralci zadovoljene z igro na sredini igrišča svoje. Avstralci bodo morali biti konkretnejši in pa seveda paziti. Ma se priključeval napadu in bližje vratnice, tu Rustić. Pa priložnost in po tem prostem strelu oziroma podaji v kazenski prostor vrati v igro, pa sedaj priložnost po desni strani. Tam je padel Minamino, ki zahteva najstrožjo kazen. Japonci so v novem napadu. Ito je krenil kazen, Minamino je bil v sredini kazen. Tegard in Muj, pa sedaj močan strel, Tom Rogić je sprožil z kakih pet. Je avstralski selektor ali domačin japonski ligi za Okajamo. Prekršek očiten, torej misli kako uigrano akcijo tole žogo, ali je to priložnost za Avstralijo z druge vrste, v prekršek na robu kazenskega prostora. Morita je malce nerodno posledovo streljal, kot kaže Hrustić, kakšen evrogol, kakšen zadetek, Ajdin Hrustić pod prečko. Pravi projektil za izenačenje na 1-1. Ajdin Hrustić se je izkazal. Endo na desno stran, Ito ponovno, Ito s predložkom, slaba podaja. Do pa sedaj priložnost za domače. Tole kaznovati, pa izvrstna reakcija dvakrat. Dvakrat nora reakcija. Torej v tej šestma. Furuhashi, pa na to še Asano. Asano praktično v prvem dotiku, drugem. Nova priložnost, Asano preigrava. Asano vratnica in 2-1. Asano, srečnež, ki je torej prinesel vodstvo z 2-1.